Evo smo v zakulisju oddaje, Znan obraz ima svoj glas in Alja leble make-up. Tam so tudi sodniki drugače in so ful vesela, pa tudi živčna. Ampak imamo to. Iz Amerike prišla samo za vas Nika, Kljun! Super sem se imela, vroče mi je, zdaj pa gremo spati, ko sem otrudila. Lepo se imejte na naslednjič, ajde. Na tretjine razmišljamo.